Živijo, prihaja Femiči Live 20. februarja ob 20. Vsi ti teatru, prihaja kdo? Lado Bizoviče, ne, in edini. Koliko je karta? Preveč. Dostopna, ja, okay. Na cititeatr.si ali pa moja karta.si. Dejte hitro poklikati, ker je verjetno že šta, to je v enem dnevu razprodano, tako da wow. Puno bo, puno. Pa presenečenje, ampak kaj pa je presenečenje? Zlati zvonec. Ne pomeva. Lahko samo en kozorc vode. Ja, upa, de, trema, jazda, kaj, da lahko imam na svetu? Kaj, ja, valjda. Upa, okay. Ne, če pa ne sklada se z našim... Kjer je? Lukaj, zaliješ ono fake rože, tam na pol. Femiči, barara, si bibli, barara, Femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Dobar dan. Dobar dan, jaz sem Matej Rimanič. Folk me pozna iz podcasta Člani, iz TikToka. Zmagal sem v Kanu, tako da... Dobar dan, evo mene. Živjo. Kako ste? Ej, v redu. Pismo se, sorry, tukaj. Jaz sem tukaj zaspan, stari moj. Ej, meni je prav, lepo mi je prav pomislil sem, mi dva sem prišli v studiju, sta se sedla. In zdaj smo kar začeli debatirati, in to z enim mladim človekom. Koliko po mladi šteješ? 22. 22 in že vse 22, to pri 22 letih. Gremo kar takoj v Kan. Spremljal sem to, ful sem bil vesel, da je en Slovenc dosegel en uspeh. Kako sploh priješ to do Kana? Ker to si mogel najbrž, je bil nek predizbor nekje prej. Pa, ja. Rima, niče bomo se tako pogovarjali. Ja, ne veš kaj, TikTok je naredil tekmovanje, letos je bil radni partner s Kanom in so naredili pač tekmovanje, naredi filmček od 30 sekund do 3 minute, prijavi se, imamo zbrali najboljšega, 140 držav po celem svetu, 70 tisoč prijavljenih in so mi rekli, da to je bilo prvič v zgodovini največje tekmovanje za kratke filme, zato ker pač papirologija za vse države spraviti notri je frka in mi smo zmagali. Top, ok, in kakšne so bile zahteve? Nič. Od 30 sekund do 3 minute naredi kar češ. Wow. In kaj si ti naredil? Mi smo naredili en filmček Nemi. Nemi je bil zato, ker smo videli, to je svetovno tekmovanje, bomo tako sigurno zmagali. Nič, fant in punca si meče sta letalca sporočila iz balkona na balkon. V angliščini. Pa črno-bel je bilo, ne? Črno-bel, ja. Ja. To so mislili, ful je bilo dobro, ker potem sem slušal, kaj lepo tako en omaž na stare filme, ne, barva je bila tako ši, da smo pač rekli črno-belo. Sej, na koncu te odločitve so vedno zato, ker zdaj nekaj tehnično rešuješ in pomaš, ja, to smo ampak mi. Ampak je pasalo, tako ja, da ajde. Valjda. In dobiš kaj poleg priznan? Ja, nekaj malo denarčkov smo dobili. Koliko je to malo, ker znam bi, da je tudi dosti, če si študent, ne? Ja, ne, sej, ni to nobena skrivnost, posod to piše, 10 jurjev smo dobili, ampak davki, država rada povere. Se nekaj misli, yeah, ja, sem imel, koliko smo dobili, 40%? Ne, 7500 smo dobili ven. Aha, okej. Okay. Pol jaz sem vzel še mojega, samo mene so pobili, ne? Ampak jaz sem pač tako rekel, ala, če smo zmagali, lahko vsaj plus ena, da vzamem mojega snemalca zraven. In smo pol iz tega sklada še njemu plačali stroške, tako da smo pol si to malo manj porazdelili. In pa prišel v Slovenijo dva čuka, samo še v Kanu, bilo treba živeti in piti in jest. Ne, tam so skrbeli za nas. Res? Ja. Smo bili v hotelu, so nam rekli, imate 100 evrov vsak dan room service. Najjače, kličem jaz room service, ok, imate slalet, ja, kire, to in to. Ok, vse, čau. To je se res vidi, koliko si mlad, da si room service za 100 evrov, sladoletna roča, ne pa korbo. Ala, to smo imeli. Veš kaj, so bila jaz in snemali tu sobi, pa ni ravno. Ne, tako da je bilo ful lepo, no. Dobro, in daj, snemaš, ker jaz recimo se spomnim svojih začetkov in sem imel še eno kamero, ko si mogel dati kasetko noter, ne? Tega ti verjetno nisi rabil, ne? Ne, jaz sem že začel na telefonu. Jaz sem začel dva... Razen če už delo za RTV. Možda še vedno kasetko. No. Sprda mu RTV tle. Ne. Mislim, kar koli hočeš. A ne, vprašam, kakšno je vaš relationship z RTV-om? Fenomenalno, stari. Love, hate relationship. Skoz naj vabi. No? Pa skoz nas odpušča. Dobro, tipo SP. Prideš, odpraviš, to, greš. To. Yeah. Dobro. Ja, telefonček, kaj si imel? Ja, jaz sem začel 2015 na Vajnu.
Oh, wow, ja. Ti še vajni. Pri si ga ulovil, 6 sekund je bilo, koliko je bilo? Ja, 6 sekund, to sem fural pol, tipo 2.15 in tako malo začel in 2.16 sem rekel, okej, zdaj resno, vsak dan nemam video in sem to fural in pol, konec 2.16 rekli, vajn, dovolj, ga bomo ukinili, sem rekel, ta fuck, fuck you, lih sem začel, dobil nek momentum, prišel na Instagram in pol sem prišel tam na TikTok. To si bil star 15 let v bistvu? Ja. Še manj? 15, pol 16, 17 in... V 17-ih sem prišel nekako v film vode in zdaj smo tle. Čak, da si ti šel po režiji študirati? Ne, jaz sem šel na Akademijo umetnosti. Okay. Tam imaš smer film, učijo te kao vse. Akademijo umetnosti, ki je kaj? V Novi Gorici. Aha, okej. Okay. Vem, da tam predava ta, kaj, Jože Dolmark, ne? Dolmark, on, on je meni kar lik, ne? Tako res ful ve o filmih, tako filmofil. Kdo še kaj predava? Je kakšen štak zanimiv, znan? Niti ne. Kakšen režiser, kakšen direktor fotografije? Če je v Novi Gorici. Pa se ni važno, predavatelj vseeno... Ajde, moj profesor, mentor filma, Martin Turk, on je naredil... Okay. Ne pozabi dihat? E, to, sem hotel reči, ne stoji dihat, ne pozabi. To ja. Lušen film, če, če ne, pa ni da je. Dobro, in kaj si za plani za naprej? Vem, da si že izjavil, da hočeš imeti Oscarja do leta 2029 kot prvi Slovenc za... Mislim, takrat lahko pride. Takrat lahko pride, ja. Dobro, ok. Kaj boš delal do 2029? ja, zdaj imam foran te film projekte, zdaj smo bili v Italiji, smo snemali z enim italijanskim producentom, en kratek filmček. Najprej smo snemali v Rimu, in on je rekel... Kaj če mi naredimo eno trilogijo? Rekli, okay. Zdaj smo snemali v Bergamo in pol gremo na Sicilijo snemati. Dobre, kako prideš v to? Je to zaradi te nagrade v Kanu ali je posledica, če se drugega? Ja, ja, ne, pač tip je videl naš filmček v Kanu, je pisal, pozna predsednika od francoskega TikToka, mu je pisal, jo, kdo ste, ki so zmagli, mi daš kontakt, mi je pisal na Instagram, košakome, se zainteresiram, da bi delali nekaj skupaj in smo se pokonektali in ja. Saj, ko vaju človek posluša skupaj, ne, tako da bi poslušal dva ribiča, ki ste li, lih se dobila na pomola. Ma, kaj ste ujel, ne? Kada fuck, kada smo njih na ciple šli. ja, tako da ne, to je zdaj to od filmčkov. Jaz zdaj delam enega mojega kratk film razvijam. Ja. Govori v svetu, kjer je smeh in humor prepoveden in imamo enega policaja, ki lovi legalnega stand-up komika. Tako da, zdaj to razvijem. Gašper to igral, ali boš ti igral? A ne, to bom nabavil enega igralca. Aha, sorry. Razumem, probo ne. Sem, le, ne gre. Ja. Ne gre. Domen Valič, ne. Ne, ne, statist mogoče, kje pride, prav. Truplo, to mi dva polnada policaj. Ma to pa lahko, veš. Ki to so stranske vloge, ampak še vedno jih robim. Tako da... Seveda. To je cel moj life. Stranska vloga, ne. V enem življenju enega dekleta si zihar glavna vloga. Upam. Ne, sem pa slišal, da si pa prav iti v te igralske vode, pa da... Probo, ne? Ja. Ne, nisem niti probo. Kaj misliš na akademije, kaj? Ne, tako po audicijah in to za filme, pa da sem slišal, da te nimajo radi. A, ne, možda me nimajo radi. Mislim, grem, kadar me pokličejo, ja. Pel. Ampak da me nima in radi, pa zdaj ne svem. Reži si res prijazen človek, yeah. Res znaš. Ne, bil sem že na audicijek bil, ampak pač te ne ozavej. Kaj nima časa, ima druge projekte. To je pa dejansko. Mi da smo pa moje, koliko projektov zadnje leta mogla zavrti, ker je bilo cajta, ker že dobiš neko vlogo. To super. Pa. Ja, super je, no, ampak če hočeš biti pa igralec, ne. Pa. Mislim, da hočeš biti igralec? Ne. Abem. Dej, to mene zanima, Matej, ker jaz tebe sem gledal to po Instagramu, si glumil, mislim te skeč, ampak videl sem, da imaš bolj to inercijo tega humorja, da te tu ful zanima, kako proizvajati in da se zdaj malo bolj odmikaš v ozadje. Kje si zdaj z ambicijami, v vlogah vseh, kar je okrog filma? Zdaj sem v filmu dve vrste filma. Eno študiram zdaj, da razvijem je samo za kamero in scenarij, eno pa, da sem jaz notri v obliki silent komedija, kot tipo to, ki smo zmagali v Kanu. Tako da zdaj bolj to dvoje razvijam in zdaj lih študiram, če bi se vrnil mogoče nazaj malo v stand-up. Tako da, ne vem, mi je full cool in zdaj iščem vse te oblike komedije, kje se lahko jaz izražaš. Tako.
Dobro, prej si rekel, da razvijaš ta film. Kaj to pomeni, da si prosto predbil neko scenarnico ali to ne, pač doma pač v sobi? Imam doma v sobi, ja, scenarnica mama. Ne, pač sem napisal film in zdaj tako iščem malo lokacije, igralci se menim, zdaj sem se dobil z enim producentom. Kaj bo naslov? Nekaj grenkega? Po moje zadnji smeh. Zadnji smeh. Se pravi, to tudi zadnji film, ki ga boš naredil. Prvi je bo. Mam na men še, upam da. Okay. In do to producer, recimo zdaj ta Italijan, ki v Sekicu, kaj imel nek budžet z nekega projekta? Skje veš kaj, ta Italijan je v bistvu, on je nek marketing, on je z nekega marketingu zadija, ampak je videl, da ful denarja tudi v filmu. In pol je rekel, okej, okay, namesto samo narediti normalno reklamo, kaj če mi naredimo film, ki je v bistvu reklama. Se pravi, kaj, to je on film bil, ki je že Oscar je dobil, veš kaj, bil animiran. Ki je Michelinov glavni enak, Michelin. Tudi kratek film, nam se spomnim, francoski film. A res? Ja, ful dober. Oscar je dobil in se gre samo temu, da so vse akteri reklame oziroma napisi. Ne, okej, okay, ja, ta tip misli pač za reči, ne bomo zdaj rekli, lej Coca-Cola, Coca-Cola je dobra, pijte kola, ja. Ampak pač narediš kratek filmček in notri je Coca-Cola. Ja. Bolj v tem smislu. To je zdaj že oglaševanje, kar delaš na sam primer? Ne, ampak se to je vsak video spot pa film že zdaj tako nared. On bi sam še več nabasil na takaj. Veš kaj, evo, en primer je, so rekel, da prvi projekt, ki smo mi skupaj delali, je, da bi promovirali en hotel v Veneciji na plaži, ne, in da ne bi prišli tam z biroli, plaže, hotel, full cool, prite, ampak da se naredi en kratek filmček na uni plaži, da se vzade vi hotel. In to je to. Ali pa da si recimo v sobi, in na room service naročiš 100 kept sladoleda. Tipo. Sorry, no, sem kako domušan, ne. Jaz sem bi vrnil samo nekaj. Sem še naprej, ampak sem to. Me ne marej, to me ful zanima. Oh, fuck. Ja, ne. Zdaj bomo reševali tega še na kompleks. Ti si mi tako, te manjko dobrega kolega, zato ti bom povedal, sem bil tako malo s producenti in tako sem slišal, bla, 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 komedija, poznaš koga na sceni, njenih par komikov poznaš, poznaš Berganta, znanci, ja, prišel na audicijo in tako ful, ne, tip je slab. No, vidiš, to ni, da me ne maraj, to meni, da sem slab. No, jaz rekel, ja, ma pač ono, si tako je cool, ma neki for, nam ne. Mislim, če je bil Bergant, jaz bi se hvalil še 2 leti, da nisem dobil vloge v Prasiti, zato ker je dobil to Jure Henningman, ne. Pač, da si bil za to vlogo. Oh, fuck. To moraš poznati, igralce, spoštovanja, Matej. Ja. Se malo ne veš na tej sceni. In dela filme, ne. Ja, kot stand-up komik, jaz sem te tam prvič videl, si bil star 18 mogoče? A ne, lažeš, ti si mi prvič dal nagrado. A, za movie, ne? To je bilo, koliko si bil tam star? 17? 16? 18. 18? Ja, 18, ja. Ja, ne vem, če sem videl ta film, skor sigurno sem ga, ker sem videl vse te glavne, ker kot so mi pokazali vse, kjer je trije bojo dobili, tako da mislim, da sem ga pogledal, se ne spomnim iskreno. Jaz to je zdaj šederam, še mi je bil. A, nek fant in punca, neko pisalo. Ma to je bilo v Sežani ali v Gorici? Ja, v Sežani. Ne, lažem, ne, v Gorici. V Novi Gorici, ja. Ne. Ja. Sežani je bilo 2018, to je bilo 2019. Ja, 2019, ja. Ok, je bila to prva neka nagrada, ki si jo dobil, ali je bilo že kaj prej? Ne, to je bila prva za reč filmska in to je bilo ful dobro, ker je bila pač nagrada občinstva in to mi je ful bolj pomembno kot nagrada žirije. Ja. Ker zato potem po izboru, ne, smo se tam vsi kleptali, skupaj se podružili in z vsakim, ki sem govoril, so rekli, kaj je to prvo mesto, kaj je bilo to, kaj je drugo mesto, pač kaj je to. In ko čuješ to od ljudi, si uno, ok, da ljudje izberejo tebe kot za nagrado občinstva, je to meni ful več pomeni, ko iz žirije in pol, da se noben ne strinja s tem. Tako da, ful nice. Ja, dobro, ampak si dobil zdaj tudi že priznanje žirije, ne? To v Kanu te je pač neka žirijska nagrada, ne? Ali tako, je to ful glasoval, tako. Ne, to je pač žirija, je ful dobro, ker en iz žirije, mislim, glavni iz žirije je bil en, ki je zmagal, nominiran za Oscarja celo. In je bila celo ena drama okrog tega naše zmage. Zakaj? Pač TikTok je kitajska, ne, azijska firma. Ali to sem mislil reči, so to Kitajci pogruntali, da bi imeli kratke filme, ali to je evropski del? Ne, to po moj evropski del. Yeah. So pa Azici bili, ko so zvedli, kdo je zmagal in da bi mi mogli zmagati, so bili, wow, ne moreš da zdaj tle na naših tleh, ne našega zmagati. Yeah. In pol ta naš, mislim, ta glavni žirant, najjači je rekel, ne, pač, so zmagali, fair and square, ti bi so najjači.
so rekli, ne, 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 pa zdaj treba zbrati enega našega Azica za zmago. In je rekel, ne, ne, jaz se to ne grem. In tipo en ali dva dni pred razglasitvijo je rekel, čau, jaz dam odpoved iz žirije, jaz se ne grem to, to je fucking art, čau. In pol so naredili kompromis, da v bistvu so dali še enega Azica, full cool tip, ampak politično, ne, v žiriji. Ne, ne, so dali, da je zmagal. Aha. Tako da uradno smo mi zmagali, ampak zareč je bil še zmagovalec poleg nas. Ja, ma itak tam zaprejo internet, reče, te so zmagali, vas ne pokažejo. Yeah. In on je bil z Japonske, tako da. No, so veseli. Malo tam imajo malo bolj odprto. Koliko je bilo to filmčko? Jaz ne verjamem, da je ta model pogledal ja, vse filmčke. Ja, je, veš, ko je bilo to, 70 tisoč filmov je bilo prijavljenih, plus to smo imeli dejansko, jaz sem tudi to vprašal, ker vi ste šli to vse gledati. In so rekli, ne, dejansko smo imeli po regijah ljudi, ki so mogli scrollati, in gledati wow, wow, prijave eno po eno. Se pravi, če bi tam eden bil in bi tako tvojega sam frcu gor rekel bedno, ja, črno-belo. Dejansko so imeli eno internko na TikToku, pa sem jo spoznal, ki pa če mogla scrollati, je našla moj film in bila, oh fuck, kako je to hud film, ga poslala naprej, v ožji krog in pol iz unega ožjega kroga so še oni izbirali. Se pravi, če bi enkrat bil, ko pa če reče, fucking rima nič, in šel sam naprej. Ja. Dejansko. Ja, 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 ker, veš, ene ljudi marajo. Mislim, te razumem, letos ta lih movit, ker smo zmagali uno nagrado, smo letos zmagali posebno omembo žirije. Okay. A to je najboljš, posebno omembo režije. Veš kaj, vse je ful dobro, naj bo ena, letos so dali kao dve, ki dva sta si zaslužila, veš, vsaj bi bili special, samo mi ja, smo ja, ja, bili. Plus sem rekel jaz movit ljudem, ej, vsaj papir nam dejte, oni, ej, na rožico. Rekli, ej, vsaj na papirju napište, yeah, ej, s kemikom, lik, da imamo nekaj za pokazati. Da si dam na steno v sobi. Tako, tako, yeah, sem si jaz pol sam naredil in imam zdaj. Selih to, lahko si naredi svoj pokal, stari. Čekol pokal ima Gašper doma, pa... Stari, jaz sem že trikrat na sofu zmagal. To to, to to, to to. Ok, kaj ti več pomeni? Ta žirijska zmaga v Kanu ali ja, zmaga občinstva movita? Ne, v Kanu, na koncu dneva je pač Kan. Ja, prej si rekel, da ti pa to ful pomeni, da ljudje reče, da si ok, ne, ne, ne žirija, ne. Za moj film, čak so rekli tudi ljudje, vsi, ki so ga videli, da je cool. Aha, tako da, okay, okay. Vzamem, vzamem. Pravi, obo, če je žirijsko ok, je to potrditev že in pol bo itak je cool in bo folk rekel, da je če cool. Sta, če imam za izbirati, če sta dve nagrade na voljo, rajši vzamem nagrado občinstva, če pa je samo ena, dva, tri, vzamem prvo mesto. Ok. Rajšim. Ej, prav primorce, prav s temi rokami, stari, kaj delaš? Ti, imaš ki italijanski genu ali si samo ištrijano? Ne, jaz sem na ič. Ti si na ič, ja, dobro, to je Istra, ne? Mislim, ja. Se... Zato ampak... meni je ful lepo, ki je rečel, da vsak pravi Slovenc mora iti na Triglav, jaz ne rabim. Nočeš biti Slovenc? Ja, jaz sem najič, jaz imam izgovor. In kaj ima veze? On mora iti v Umag. Ti moraš iti v Umag. In tako. Boš kaj pravi Štrijano. Kaj, de, mislim, imaš še kaj žlahte čez mejo? Mislim, pač moja mama je rojena v Sloveniji, moj tata je Sloveniji, aha, pač samo nono, ti so iz dol. Iz kleti, to v hiši, dol živijo v... Ampak znaš pa italijansko? Un poco. Meni malo. Vem, tukaj še jaz znam. Ne, sem če si rekel, da iz Italijane delaš, če ne, da... Ja, znam, sem se presenetil, koliko znam, pač mi smo od tretjega razreda v osnovni šoli imeli že italijanščino, samo vsi znamo tako ful slabo, ker smo imeli slabe učitelje in nisi nam dalo ukvarjati z njimi. A bi jim rad kaj povedal? Ne, mislim, vi ste še vedno tam, jaz sem tle, tako da nobenih zamer nimam. Sem imel do profesorce v osnovni šoli, ful veliko zamero, ampak je nimam več, je šlo skozi. Si rekel, slej, kaj prej bi mene pošlatila, ne? Tako je. Ma ne, veš, kaj je bilo, pravi je bil en moment, ne bom nikoli pozabil, tako, ona mene pač ni marala. Ej, okej, okay, ni panike. Jaz kako usta... tebe, Gašper, je na obici. Pač eni nas ne marajo. A, to sem to pripovedal, za movie, letos. Ja. En je zmagal iz obale, ne, en iz obale je zmagal drugo mesto in je pisal Primorske novice, ne, kao jaz in on zdaj sodelujemo skupaj, napisal lep članek, sem rekli, napiši članek, kao zgodbo, kako smo zdaj dva z obale, on zmagal drugo mesto, jaz zmagal posebno omembo, kao kako obala raste, ampak urednik, unik je pisal ta članek iz Primorskih, mene ne mara, sem to zvedel pol. Še eden. Ja. Ta me ne mara in je prav vse dal ven moja dejstva in ko je Uni lepo napisal, ko smo mi zmagali, ko smo bili cool in spod je samo napisal, sodeloval tudi Matej Rimanič iz obale. Mislim, zmagali smo posebno omembo, nikjer to ni omenil, nikjer nič in spremenil cel tekst od unega. Očitno ni bila posebno omembe, ni bilo omembe. V Primorskih ni bilo, ne, je bila, Matej Rimanič, ma ni bila nič posebno. To je ta Biondo fant, ki je na akademiji, ali ne? Ne, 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 ne. Luka Rinčič. Ni snemal on videospota od Masaje? Ja, on to, on je na akademiji, on študira pravo.
A, on študira pravo, jaz mislim, da je on na akademiji. Ne, to je super, ste to naredili. Prvo pohvala, res, bravo. Govoril si od, kje smo zdaj, skočil si na movit. Aha, profesorca. Profesorca, ja. V glavnem to je bila fora, ona pač meni ni marala in jaz en, pač sem si brisal nos in meni je škifo meč mrkle tako v žepu, da si dam, sem šel tako, ustal, kanta je bila 2 metra. Ker samo ce, brez da bi dvignil roko, profesor, lahko ne sem smeti. Ona, ja, ona je pač spraševala. Ja, to sem ugotovil, da je bil problem, ampak veš kaj, pol dvigneš roko in rečeš, kaj lahko ne sem smeti, kaj za to me rabiš. In veš, pol tle je večna dilema. Radi reda, stari. Oh, ampak ono, ej, sem ustal, tiho. Dal, se vsedu in kot sem se vsedu, ženska je ustala, lih enega je spraševala, prišprintala meni v facu. Rionič, kaj si greš na ostom staviš, kaj si ti fuknjen? Učilo, oh, kaj si ti fuknjen, je rekla. Ma, oh, veš, ko, oh, to je pljuvala iz ust, veš kako, jaz tako gledam, what, kaj se dogaja? Ja, vsako uro tle, motiš, klepetaš. Kaj ima zdaj to, jaz sem pač ustal in nes v smeti. Ja, vsako uro se ustaješ. In polko mi je rekla, vsako uro ustaješ in ne vem, nosiš neki robski, neki šiliš barvice. Sem bil, a zdaj pa te imam. Jaz barvic nemam od tretjega razreda in sem rekel, no, teta v face pa se mi ne boš lagala. Kašne barvice, vam pokažem barvice. A zdaj boš še ogovarjal, gremo glicat mamo granateljci. In sem rekel, pejmo. Pejmo jo klicat, kako jo šilim barvice. Mama mi kupuje kemike, s katerimi jaz zdaj pišem tvoje teste. Tako da moja mama ve, kaj imam v puščici. Ajde, gremo. Sem ustal in ona, ne, ne, pri nazaj. Gremo k granatelju, klicat mamo, da šilim barvice. Pri nazaj, sedi se. In moj šolc, to je bil najlepši trenutek osnovne šole, moj šolc držali z mano. Ponavadi smo bili vsi šupki, en drugega smo hoteli zajebati, ampak takrat smo vsi držali skupaj. In tako je rekla, ti vsako uro kleptaš in prašala šolca, je tako, on non stop klepta. On, klepta? Jaz ga enkrat nisem slišal, dobro ti drži skupaj. In potem je vprašala najbolj pridna sa šolko, Ivana, je res da rima nič non stop klepta? O, jaz ne vem nič, on klepta. Jaz ga enkrat nisem slišala. In ona, dobro, držte skupaj, dej. In se je razpizla in šla naprej spraševati. Ful si je predstavljam kot neka mehna, debela ženska. Ne, je bila taka visoka dosadna. Vidiš, čist druga. Zato te ne marajo na audicijah. Ja, mislim se, ne prejem na audicije. Ej, živjo ti, debela baba. Ne, kje je kamera? Živjo. Slim fast, tudi jaz bi shujšel. Ja, dobro. Ok, jaz zdaj z movita imam nek tak bled spomin, ampak spomnim se pa teh open micu Bunk, ne, v Kopru. So bili to tvoj prvi stand-up poskusi ali si že prej kaj? Ne, ta Bunga je bila v Kopru lani prva. Ok. Ful je bilo cool. Ful mi je bilo hudo, ki predtem žerjal je lih vodo večer in mi je rekel, ful srečno, ampak kaj je to tvoj prvi, sem rekel, ja, če boš zajebal, ni panike. Vsi smo zajebali prvič, tako da... No, to je res, reče. To reče on, ja. Dobro, no, sem si mislil, ej, hvala za lepe besede, ampak sem si, ni pa on vedel, da jaz sem že malo v temu, da jaz sem bil tudi v gledališču predtem, tako da malo sem že seznanjen s tem, tudi malo z nastopanjem, tako da ajde, ni da prvič sem primil roke v mikrofon, prvič na oder, prvič vse, tako da malo sem vsaj nekaj zaznal, no. In odpovem svojo fora in to... Odpovem svojo ja, moja slovenščina malo... Se pravim, dva fucking ribiča, stari. Nisem povedal svoje fore, celo ene so bile zabavne, hecne in ful mi je bilo na iski pol, tako jaz hvala, jaz sem te rimanice vidimo, pride žarjal gor, tako mi da kepico in samo okej, ti bi bil ful presnečen, to mi je bilo ful uno. Stari, sem tako, da veš v nadaljne, če te žarjal pohval, to neč ne pomeni. Dobro za prvič mi je pomenilo. Jaz mislim, da sem bil jaz... Ne vzajem od tega, v redu. Ja, on pa mrna haldicijo vzal, ne? Ne, ampak veš kaj, jaz mislim, da sem bil tega, ki sem bil prvič. To je bilo... Naredil se ena katastrofalna napaka, prepelo se ljudi, ki te poznajo. Ne. A sem pa je bilo pa pol naslednjič to? Ne, samo tipo ena kolegica je bilo zmano. Ne, teda je uletelo fulenih ljudi. Ja, ma to je bilo ti... Nisem jih jaz pripeljal, so prišli sami, ampak to je bilo tako eni četrpič. Ma si jim pa rekel, ne pridejo, ne? Ne, sem objavil na Instagrame, da je uletelo unik če. Vse zato nisem hotel, da res vidim reakcijo. Ja, ampak se pa objavil, če bi slučajno prišli, ne? Ne, prvič nisem, drugič, tretjič, pol sem. Ajde, pritaj. Kaj tiste, sem jaz videl tukaj ljudi, ki se zajebe. Ko pripelajo tiste svoje kolege, kolegice, pa jih imajo 30 not, prve trikrat, pa jih ni več in kar naenkrat moraš pred neznanci nastopiti. Sej, zato sem hotel prvič, da vidim uno, okej,
si smešan, nisi smešan. Yeah. In ne vem, zakaj ima, to je tako lep feeling, je bil, sem Black Renault Foro in tišina. In to je ena taka pristnost, ki je uno, oh fuck, okej, okej. Ampak greš naprej, ampak ful je lepo, ker ti ne bullshitajo. Nisi malo smešan, nisi dosti, ampak si nisi. In ti povemo zdaj v sekundi. In ne vem, ta občutek tako, res pristnosti od 30 ljudi, da ti pove v facu, kar si mislil, uno, nice. Sam nice. Ne se tega navaditi kot režiser, da hočeš tišino. Mislim, delam silent komedijo. Ne, se vem. Sam tek ne sploh. Ja, to so te zlati nasveti, Gašper Berganta. Oprosti ti rdeči škaj, fucking mušenca na sedi. Ne se navaditi snemati, pa da ne piše rec, no. To je ful slabo. Veš kaj, sem se naučil prit na snemanje svoje, tudi iz svojega podcasta, z praznimi karticami in polnimi baterijami. To je nasvet za vsi, ki snemaste v zunaj. A nema pa noč nekaj brez nasvetu? Ne, to je v redu. To se mi zdi, to je najhujše, da priješ na set in je polna kartica, da tu stisneš tam, da zbrišiš vse, ampak da ni baterij, kaj pa si naredi, stari. Tako da, težke lekcije smo se naučili. V bistvu ima boljše nasvete od tebe, Gaš. V redu, je. Ne, kadar ga vidiš, da papiš prej v trenirki, veš, da je prištiman, da gre na mene kot Slovenca. Yeah. Ta serija, on se tle najbolj, lej, kak naravno se počuti. Kaj to je sponzorsko? Ti si cel vodi dosti? A se ti zdi? Ne, ni. Sej bom drugič, bom s flomastrom prebarval te črte. Naslednjič, pa sam eno, da zdaj. Kaj leče za Adidas? Ja. Če, viš, si mogu reči. Naslednjič boš se v hrbet mi pisal, da trgovine Jagr. Pa tulo bom na tobo. Zdaj si v črnem, všeč me je to, da si cel v črnem, to je ta nek ta umetniški... Gate imam bele, da ne laž, sem spaniral. Boš pokazal? Če češ videti? Ja. Prosim, če lahko, vse ne bo to restricted video zaradi tega, ne? Lepo, lepo. Pa tudi vedno hodiš tako oblečen tudi na nastope, kot nek mladi pravnik, ne? Tako študent prava. Ja, ali pa SS-ovc, kakr cool. Ja. A bit overdressed za svoje leta, pa stand-up, ne? Ma, mislim, meni lih za tako za rekelc na stand-up bi neki ni, ampak malo se ga zrihtaš, le greš na oder malo pred ljudi, tako da... Ne, to se strinjam, spoštovanje in to. In tudi razumem, bil sem toliko star, spomnim se svojega prvega nastopa, imel sem in ta telovnik vse, ampak pol sem videl, da fuck, še zmer je ful boljše med boljše fore, pa biti slabše oblečen, ne? Res je. Ja, to je bil namik. ja ne vem, odba, da smo pogledali tam. Ne, jaz ti sam svetujem, poglej slike iz nastopa, festivalič, kak je zdaj oblečen. In če to pač se skla... Ja nisi imel tako 10 oblek v enem nastopu. Exactly, zdaj hod posebej za njega na retih rekelcih in tle razlaga. Ok, ampak to je flex. Ja, to je zdaj že vseeno, zdaj sem že dal to krizo slabih form skozi. Ne? Ja. Povej, pardon. Hitrej jih, povej. Sem hodil reči to, Festival Papič in to, moja punca, ful vaša fenica, ti si njen najljubši komik in ti si takoj za ten drugi najljubši komik. Spravi, ti si na tretjem mestu. Ja. Jaz bi sam podaril. Ne da niti movita razmagaš, niti pri svoji baby nisi prvi. Mislim, ne reče se Festival Papič, sam to. Festivalič je. A ja, festivalič. Ne, ja. Se v redu. Zakaj moraš popravljati dobre stvari, če se v redu? Ne, fuck, vidiš, sem zmedil punch in ta festivalič sem jaz to združil. No, v glavne, moja pupa je bila na obeh in vseh na fantovščini tudi. tako da... Ne, hvala. No, full fan. Ti še nisi bil na fantovščini. Ne. Boš pršel? Kaj ni, da ste bili v Kopru? Ja, ma, dobro, boš prišel v Ljubljano, boš prišel, ne vem, nekam te povabimo, boš prišel pogledati. Če ima letne gume, ne? A ja, da. No, bomo počakali na pomlad. Ne, sem hodil tudi Koper. Samo glih 30, ne? Ja, ja, sem bil na dopustu. Kje pa? V Kranjski Gori. A, si smučaš? Ne. Bordaš? Ne. Sankaš? Uživam v snegu. A, to je, okej, ni, tek na smučaš. Kaj ga kidaš? ne, ful je smešno, ker pač tako, jaz nimam nič za smučanje, jaz sem pač primorc. Rečejo, ja. Gremo smučat v čemu? ja, daj ti psodi smučke, ne, si se psodiš. Jaz rabim in gate in spodnjo majco in hlače in jakno in nič nimam jaz za smučat. Tako da sem v bleku eno debelo bundo in smo šli na sneg za novo leto.
A, za novo, a, si ste šli že kakšen dan prej. Ja, to, to, to pač 30. Aha, zato te pol ni bilo, okej. Dobro, kakšne imaš ambicije v stand-upu, jih sploh še imaš, jih nimaš več? Ja, študiram, kako bi prišel nazaj, kje se najti kakšne fore streljati, ampak tako, sem ful ambiciozen, tako da zareč, če se vržem v to, vem pri sebi, hočem čez, zareč, eno leto, biti res na livelu, biti, da lahko imam že kaj svojega, kaj s kom, res, da je že na livelu. Tako da, če grem v to, vem, da bom mogel iti full in v to, je pa, kar me drži nazaj, je to, da kot vse rabiš vajo tudi za to. No in pač več nastop, ko imaš boljše, ampak za nastope in za, pač, za to trenirati si moraš vzeti pa čas. Ja. Tako da, jaz zdaj pa čas mogoče namenjam nečemu drugemu, tako da moram zdaj to še naštudirati. Ja, dobro, komedija, komedija, se si da to ta neka, nek fokus, ki ga imaš, ampak mogoče si deje neko daljšo časovno obdobje, ne? Tako eno leto se mi zdi res ono, ful hitr, razumem spet, povezano z leti najbrž, ampak tako, tudi 5 let ni dosti, no. Ba, veš kaj, ki, tako, ni da mi je to primaren cilj, če bi mi primaren, ej, jaz bom bil zdaj stand-up komik, si vzamem laganina, 5 let, ajde gremo zdaj mi to, ne. Ba, tako, kot en side hustle, ki mogoče, če se grem v to, se lahko kaj razvije, sem pa zdaj rekel, ok, zdaj si bom na eno obdobje, da vidim, kam lahko bi prišel. In pol, da vidimo, kam lahko gre to naprej. Dobro, najprej se pravi je fokus na študijo mogoče? Bolj ne, ker sem že absolvent, tako da moja diploma je malo na strani. Odkar sem zdaj zmagal v Kanu, sem dobil ful ponud, delam levo, desno, gor, dol in... Lahko daš sem malo... za diplomo, sem tak tle mate filmček. Ja, ne morem. Sem pa... Provo? sem bil pa pri enemu fizioterapeutu, čarodeju, rečem jaz, ki dela z neko kitajsko medicino, aurami, energijami in neki me je prečistil in to in je ugotovil, da sem ful živčan lik zaradi te diplome, ker moj faks me je malo urit in je rekel... Aha, tako ste pa grundali. Okay. tako, ja. Ful stiskaš, pa moje te živce daje, veš. Prosi se. Ne moram več plunt gor. Je imel mazila, veš. Je imel mazila, ja. Ja, ja. Upam, da ne kitajska mast. Ti grov, da te je peklo vse. Ja, nič, on je rekel, da on je šel na faks že pri 14. Njega tudi pač niso jebali 5%. Kaj? Ja, ne, tip geni. Šel je študirati na kitajsko. Tam je dobil eno ful veliko nagrado, neko priznanje, tipo zmagal je... Fizioterapeut. Ti pravi, ne vem, nek... Nađioničar, no? Nađioničar. Pač, ja, pač priješ k njemu... Točno ve, kje te je, te porihta, te neki izmasira, da zjočeš, te malo obrača in polka na igrati dober. Koliko to stane? Ne vem, greš k njemu in vidiš. Aha. Ne vem, če to lahko zdaj je. Aha, ma je ful cash ali malo cash? Tako, v tisočakih so takih? Ne, podstvo. Okay. Ja, ena terapija. Ampak ko te pogleda, pa sem... Ma ne, to je bilo tipo, prijem jaz k njemu. On... Ne, mislim, zaradi keša, mislim, ko... A, ne. Tako reče, ta ima malo več. Ma tarifo, ne bom zdaj na glas govoril. A ja, okej. Okay. Ja, ne, imajo. Ker vsa je restauracija, ne, mimo grede. Pride, vidiš, tam piše, ena terapija je toliko, ja. Tako da. Koliko znam, mislim, sem menil eni mariborske restauracije, ki je fora, da kjer ga kolo prašiš, ti ne zna povejati, ki vsak drugač plača. Wow. Ker te malo pogleda, da tam ima več gnarja. To so one tipo trgovince v teh turističnih mestih, ki so brez cene. Priješ na blagajno, 5 € za vodo. Ne, poznaš ne? Poznaš? Ne. Oh, what? Kaj, mi dva sva komika in ne hodva na dopust. Ma ne, po vseh teh turističnih mestih jaz vem, Rim, evo, jaz sem bil v Rimu, ne vem, sem bil v 9. razredu s familijo in moj stari zna ful dobro italijansko. In smo šli v eno trgovinco, še pustil pač rucak in to za naš zunaj, ne, brez kamere, čau, ško mi in tako. In tipo, ne vem, voda pač 0,5 litra, ne vem, 1 € 50 centov, normalno. Prije drugi dan pač z nahrbnikom in to, oni mu reče 3 € vode, je neko, kažem 3 € čire 50 centov. A res, ti dali za 50 centov? Ma ja, si znaš italijansko. A dobro, ajde, ti dam tudi jaz pol za 50 centov. Ja. Čim tako te vidio, si turist, jala, demo, nabijemo cene. Rimu bire. Ja, to vem, da v Rimu imaš ful itak barov, ker tam, če si pri glavnem trgu, če si tretja ulica od glavnega trga, še zmeri ful folka. Katastrofalno kafe, majster je spil kafe, pošel, ej, tu se ne da pit. Ja, vem, ja, ma ti boš pršel jutri še enkrat. Ne, no, pol. Če že je tako vseeno, pride turist, enkrat v lajfu spije slabo kafe, ga plača. In od tega živijo, stari, toliko je folka, da jih ne briga, kaj dajo.
tako veš, tako kot bi rekel kratki filmi in te, zabavim se, ne bomo šli tja, ne. Ja, ne, res je, od tega se ne živi. Ja. A to moram povedati. Dej. Jaz nimam denarja. Ta glamur in vse to, jaz imam dobre veze. Naprimer, zdaj ta Italijana se je povabil v Venecijo na festival in nam je naredil presenečenje, da nas je povabil na rdečo preprogan in gledam film. Ne, in pač valjda, kakšno slikco in pol to slikco daš na Instagram. Oh, fuck, lej, ti je spet na rdeči. Ja, ne, pač to je ta Italijan zrihtal. Fora je to moram povedati ko fulkrat zdaj javno, ker sem videl eno kolegico iz srednje v trgovini, ona mi je pipala stvari. O, Rimanič, ko je kaj ti, lep TV, o, čak, ko si kaj super. Pizda, lepo bit ko, zdaj slavin in bogat. Jaz, wow. Kje te govorice? Pa ni dozit ko, ti full special, imaš full denarja. Od kje? Pa te rdeče in to. Ne, veze. Čak, v štacu ne dela predvedena kolegica bipala. Ja. Aha, okej. Okay. Nekaj mi je bilo... ja, v trgovini, veš, na blagajni. Ja. Kaj se te hitre, ne, mi je vzač, mi je bipala, pa je bilo tako, upam, da je to štacu. Ja, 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 ja. To, bip. In kaj upaš zdaj, da ko si to povedal, da kdo več plača? Ker ne veš, ja. Veš, ti si don za ston tle. Ja, ne vem, a če posluša v vašem občinstvu, kakšen producent, kakšen ima preč denarja. Jaz sem čul, da si ful, da te ne marajo. Lej, na koncu dneva od moje punce si najljubši komik, tako da. Ker je pa še hujiš. Ne, pa kaj pa si želiš, mislim, a se vidiš, da boš na koncu, se vem, da delaš za TikTok, mislim, da ste ena grupa, kakr konkretno delaš, kako delaš ti za TikTok? Pač tako, meni je ful vija, ko mi reče, o, lego TikToker, jaz sem pač pameten, ki sem videl, TikTok je ena platforma, ki lahko izkoristiš, yeah. Da pač prid kamer hočeš in jaz sem šel tudi v Vine in cel ta social media, sem šel jaz samo zato, ker sem videl, to je krajšnica do filma. In za iskanom sem to pač dokazal, da je res. Ne, ampak ne mislim kan, ampak tudi reklame delaš, oziroma content za TikTok. Okej, okay, ja, pač ti pravim, TikTok je zdaj dobro, začel sem, ker pač je dobro, da imaš nek imidž nekje, ne, online in pol lahko s tem tako kakšnega sponzorja dobiš, levo desno in zdaj pač s tem TikTokom jaz to malo ohranjam. In delam pač TikToke vsake toliko. Vsake toliko pomeni kuk? No, ko sem jeda. A ne, nimaš tako, ki si imel za Vine vsak dan en video? No, ne, se pravim spraviti nazaj, ima se mi ne da. Zdaj imam jaz pač tipo, ko pride naši gosti od članov, vidim z njimi eno mojo foro, vrtnice so rdeče. Vrtnice so, lih to sem domislil reči, vrtnice so rdeče in pol... No, naredim vedno neko v to foro. Ja, nekaj rimo na to. Papič je rdeč tudi, vidiš. Tako. Kaj boš zdaj naredil eno rimo? Rima nič. Ne me da tako on the spot. Ali bo nič rima. No, da pravamo. Nima nič. Nima rič, je, ni rič. Vrtnice so rdeče, ta dva fanta sta lepa, meni ni dobro, ko je v joti repa. Zdaj razumem, odkot ta uspeh. ok, zdaj ne morem pozabiti tega tvojega naročila vseh sladolednih kepic. Kaj imaš to obsesijo do sladoleda, kaj je fora? Ne vem, meni je ful všeč. Ful me všeč odvedno, če me praviš tako najbolj star slavlet. Stari še se vdol. Ne, je pa res, da moj nono, evo, ko sem bil majhir, mi je fulkrat piljal na slavlet in jaz in osva se ful zbondala preko slavleda in vem, odvedno mi je slavlet. Je še vedno živ? Ne, pokojni. Se pravi, to nek čutni spomin, pre katerega doživljaš te lepe trenutke z nonotom? Niti ne, samo pač. Vidiš ledo, pa se začneš jukati, upam, da ne. Ne. Okay. Ni da, ko vzameš in okusaš to, kar ti on kupil, da tako, no, mislim, ne, ko, ne. Ti ne prikliče. Res ne? Ne, se spomniš na lepe trenutke, ma. To ne, ja. Je. Ne, ni da joker sram, ampak tako, je nekaj. Hvala, da si to naredil, ker to bomo definitivno zrezali in dali na TikTok. Zakaj vidim, da ste TikToka? Vsega imamo. Ma, sorry, imaste... Ja, pa, vem, ja. Sem pokazal, jaz ne štekam. Jaz sem mislil, da je tako podobno, kot da daš to na Instagrama. Ni ja, podobno. Ne, ni, čisto ja, drugo je, to folk ne šteka. No, da mi boš pokazal. Z veseljem. No, ampak ne, mislim sem to, če boš šel v te vode, ali te zanimajo... Katere vode? Snemalske, oziroma režije, reklame, korpo, tako je zanima. Gledaj na to, da delaš tudi neke, sicer se bolj kne ti noter v reklamah, ampak... Zanima me, dokler mi plače račune, če ne lih me ne zanima to. Okay. Mi je bolj pač fokus na film. Ja pa zdaj tudi jaz ne morem, zato tudi, ko sem se predstavil, nisem se predstavil kot ne režiser, ne to, ker še sam se malo iščem, je pa res, da vse, kar uživam delati, je zdaj pod streho film. Tako da zato zdaj to furam, ker
vse, kar je meni lepo, je tle. Se pravi, si filmar, to pa lahko rečeš, ne? Pa. Evo, danes smo gotovili, ne? Pa ne vem, če, veš. Pa delaš v filmu, ne? Torej si filmar, delaš filmčke. Imam tudi podcast. Aha, si torej tudi filmar, podcaster. Infant. In radio dela. In radio, sladoleda. Vidi, pa ja, še radio dela. Radio si pa podedval za nama. Tako, hvala. Ja, in kak je delat za Ljoše? Ful dobro, ti ful član. Poslušano se je dvignila, tako da ful cool. Samo malo nas miri, ne, da pa se ne dvigne cena radio. Tako da... Ja, to je super, ja. Jaz bi samo rekel, ne biti preveč uspešni, ne, to je Aljoša. Če gledaš, ej, ki je moj živ, Aljoša. Ne, ful član ti, ful faca, ima ful nekih norih zgodb in njegovo življenje je samo tako... Kaj? Ja, živel na Kitajskem, bil poročen. V Avstraliji, Kitajsko. Letalo je voz v Ameriki, posod je bil. Mislim, on je res, glede na talent, je res bizarno, ki je. Ej, bilo tako neka tema, pride on, a ja, jaz sem tle bil, jaz to znam, ja. Jaz to vem. Ha. Ma jaz se dej samo na sebi testiram nekaj, a. Nekaj sem naredil, neke tablete sem, sem šel v kemijo in sem se sam prepričal, da je to dobro in koža se mi je izboljšala, da se izpada ima dobro. Vaši gledalci vejo, kdo je Ljoša? Ne. No, malo za kontekst, ne, to je pač en voditelj od ene vdaje na radiju, sem prevzel jaz in moj kolega Jure od njih dveh, to en zdaj to furamo, radio hit, ko skliče, lekaj ti tega treba se zdaj naše kliče. Aha, lekaj ti je nov naslov, kaj mi da sem imela že na koncu bil 1, 2, 3 stečaj. Tako, ja. Ker to je, se rešuje iz stečaja, že ful cajta. Še se rešuje. In se bo. Ampak je pa, mi dva smo tudi, kaj bila prvo vdaje, ki smo imela? Zgodovina bistroumnosti. Kjer smo iz Wikipedije brala novice ja. In na eni točki prehitela. Radio 2. Ja. Samo s tem, ko sem brala dol z Wikipedije, kaj se je zgodilo na današnji dan. No, lej, šefi na radiju so ful zadovoljni z nami, tako da vzamemo. Top. In kaj vidiš, kaj te draga pri radiju, recimo, ker jaz sem gotovo letos, recimo, da ne vidim več nobene strasti v radiju konkretno, ne? Mislim, meni je hudo, zato ker jaz pridem, sem smešen in grem. To je vse, kar pač mi moramo narediti. Če bi jaz mogel zdaj to pripraviti, pol to zeditati, ja, ne hvala. Zato pač je lepo biti smešen in si plačen, zato tako da to zdaj v radiju vidim. Kje pa delate dol na obali? Javno še na studiju članov. Okej. Okay. Gremo na člane. Iskreno nisem nobene pogledal do konca. Pogledal sem te neke rilse, ki jih daste gor, tako kratko, panik, da vidim. Okej, okay, ideja, vsi vemo, hočeš delati podcast, ampak pol kako se lotiš kot en mulc na obali, ker ni tako lahko, ne? Mislim, vseeno ne ene stvari stane, treba prepričati pol, da to dela. Tako ful je enih stvari, ki jih moraš skupaj spraviti. Ne? Plus nisi sam noter, ne? Tako, jaz in Jure Šavron, shoutout, smo začeli ta člani podcast, to se začelo tako, da je rekel, fuck, jaz imel podcast, on je tudi full fan vas in dejansko na sceni, tudi meni ste vi tako najboljši, mi se full hecamo. Tako je pa za vami, ne? Ne, pač tako, real talk, ste za enkrat še najboljši, ne moram reči. Mi vsako epizodo začnemo, dobrodošli za najboljši podcast, ne? Ampak dejansko vi, osebno meni in Jure, to ste najboljši. Po številkah je Selaković. Ne, ampak vi ste meni malo bolj. Kjer je Selaković? On je vedno prvi na lestvici. A ideja, ne? Ja, ideja. A ja, točno, Jesus, sorry. Dva dni preden si mi ti pisal, če bi prišel sem, ne, dva dni po temu, ko si mi ti pisal... Je Selaković pisal tebi. Ne, stop. Nas je povabil predsednik sebi na obisk in dejansko sem bil ful bolj navdušen, da pridem sem kot predsednik. Ne, res. Pahor vas je povabil na obisk. Ja. Kaj, zaradi Kana? Za filmček, ja. Bravo. A je rekel, jaz bi tudi bil kratek film vseb. Z vami. Veš, da dejansko tako malo me je sprdo, ne, je rekel, ko nas je vse lepo tam najavo, je rekel, čestitke ste zmagali, ma samo stoki letos ni bilo mene, in pol tako za odrom smo mi malo pokleptali in je rekel, ej, če boš kaj rabu, hit me up. Ta model je tuk smešen, stari. Mi, ki smo roasteli, ki se je roastalo, on je prišel na prvi roast od Bizovičere, mi smo takrat pisali za to, oziroma na žaru, in model prije, da nas, to je bilo preizi, jaz hočem, da me res na hard roastite, stari, mi imamo faca, stari. 30 jokov, ki smo jih ven vrgli, samo temu, koliko v ledre hodiš v Tiffany, ne moramo vsega povedati, kar bi hoteli, kaj je s tabo, ti še vedno predsednik. Ej, najboljše bilo,
Ok, nočem zdaj cancelat predsednika, sej ni bilo nič takega. Sej se ga že cancel, ne vem, če veš, imamo novo. Ma no, dobro. Pač, samo jaz in ta moj kolega Jure smo štekali, ne vem, ali so ljudje preslišali neki. Je bila povabljena tudi ena gospa, ki z njim pač hodi na maraton, ampak je na vozičku. In on je predstavil... Se pravi, ne hodi na maraton. Se vozi, yeah, v glavnem. Yeah. Smešno je bilo, ker pač je rekel, no, danes imamo tudi gospo Jožico, ki z mano teče. Hodi na maratone in jaz si Jure umrli od smeha in tako, zgleda, kaj se te smejo? Ja pač, ženska na vozičku in šan je rekel, teče z mano. Pa če kaj, on ti šije, kaj? Kako? A je on poriva po maratonu ali... Ma ne vem, ne vem, samo pač vem, da zdaj skupaj hodijo na maraton. Kako, ne vem, ampak... To je res dolg pogovor, pa je s predsednikom. To je bila malo hetna, no. No, in kaj je bila fora tega sprejema? Sam, kaj, pohvala? To je bil njegov zadnji sprejem. Okej. Okay. Enih par smo bili povabljeni, če ne, to je ono, ki ima kao odprta vrata za vse, samo se moraš najaviti. In nič, jaz in tako še ni 3-4 smo bili kao special gosti povabljeni v rado. To bi bil ful dober drugačen slov za odaje od pahore, pahor, odprta vrata. Se ti preveč politično, kaj ni? Odprta kaj? Vrata. Mislim, ti sem kaj gledaš, ne, iz kjerega zornega kota bi lahko rekla, ne. A pol pa odprte noge, ne? Ne, vidiš. To je ta neposrednost, ne? Ja, ja. Ok, ja, člani, dobro. Člani, ja. Kako delaste člane? Nič, evo, začeli smo tako, dejansko sino sprašali, o, ko ste čeli ful hudo, Jura rekel, iz mojo podcast, sem rekel, jaz tudi. Ok, smo imeli nekaj prišparanega od prejšnjih biznisov. Uprosti, prejšnjih biznisov, kot kaj? Ja, sladoled. Sladoled prodajamo. Ne, smo začeli online trgovino skupaj, prodajali neke, tipo, veš, one pokalice, one igrače. Ne, pokalice, ne vem, mislim, da se danaske pokale, ali kaj ste prodajali. Ja, imaš unek silikon, je bilo lani full trend. Kako daš na tlajn, skoči samo gor? Ne, ne, unek, veš, ki... Mozoli, ki stisneš ven. Ne, tipo bubble wrap, samo infinite, da ko počiš tle, prije na drugi strani ven in pol počiš in dela... Nikoli videl. No, v glavnem to je bilo full moderno in smo rekli, bomo to prodajali, TikTok smo izkoristili lik zaradi reklam, mi smo pač delali sami svoje reklamce in cool videe in preko tega delali prodajo in od tega smo malo prišparali in smo rekli, ajde, dej, investiramo zdaj v podcast. Dobro. Kaj je bilo ta prva stvar, ki ste jo nabavili? Plac, kako ste plac dobili? Ajde, to prvo. No, plac, imamo srečo, non od Jureta, ima eno delavnico, ali je imel eno delavnico, ki je včasih delal stole in zdaj... Alo, in zdaj brez prste in ne more več. Zareč, je delavnica in skladišče. In zdaj Jure je spraznil to skladišče in je imel svojo neko mini pisarnico, tam so se mi dva našla in zdaj pač v tej pisarnici smo se mi naredili studio. Dobro. Tako da, druga oprema? Pač nabavili smo Rodecaster, in to je mešalka in mikrofone in pol smo začeli. Napis smo naredili iz stiroporja, prebarvari. Ful je bila frka, ker vse barve so stopile stiropor, tako da moraš pač imeti posebno barvo za stiropor. Kaj se čok nauči, ko dela podcast, ne? Ja, sem jaz tako hitro klical moje art kolege, ov, zakaj ne moram barvati stiroporja? Oni, ko si zabit, sorry ti umetnik. Nič, pol smo naredili napis in našli neko staro mizico, dali gor opremo in stole tudi, smo vzeli od Nonata, ki je delal stole, tri stole, smo rekli, ajde, tri, da so isti in začeli. Koliko je mogel biti vesel? Tako, končno bojo videli moje stole. Ja, ne, te no, ti... Pol bi bilo zanimivo, da bi zaradi vas mogel spet začeti delati. Ono šel ven iz penzije, prišel, da dela vne stole. Ful se zadovoljim dejansko tako nono in ono, da zdaj so mladi, se dogaja. Kakšen krat imamo kakšne mlade punce, ki so gosti, ne, in pride kaj pokukat. Kaj imate kaj mlade pupe? Kaj, kaj nimate nič pup tle mladih? Tako da mu dajemo malo veselja. Dej ti preglede ta prostor, če je še kakaj dodatna kamera na te, no, na temu kote. In se že kaj renovirali ali je od začetka vedno isto? Ne, deset je isto. Dodali smo pa kauč in hladilnik. O, ta je naš plac. Dobro. Ja, imamo hladilnik. In zmrzovalnik predvidevo. Ja. Za sladoled. Ja. Je sladoled noter? Dejansko? Zdaj zima, ampak bolj. Sem preveril, da dela in poleti okay, bolj. Ok, dobro. In kaj jih snemate več na dan ali eno? Enkrat na teden. Po eno. Enkrat, ja. Eno zato, ker mi še vedno tako malo govorimo pač kako je naš live in tako malo aktualnih temah, tako da več jih ne moramo našopati, ne. Ja, ampak koliko pa snamete, pa koliko date ven? Če se ono mislim. Če edit delate, ali ne? Live to tape. Ja, ja, ne, ne, pač editamo baš zreč, ne, snemamo za vikend in torek pivan. Ja, in koliko posnamete in koliko pol objavite, časovno? Dve ure posnamete in objavite eno uro? Ali... to, ja, ne, pač, tipo, ponavadi se držimo okrog ene ure, če prije eno uro in polni panike, in pol pač, kje zapore, jaz odpore, režemo in... Ok, in režete zaradi vsebinskih zadev, tišino, ali kaj režete?
kašenkrat tišino, malo da lepše teče flow, kašenkrat čutiš, da mora biti pauzica in jo mi pač katnemo, malo naredimo, da je bolj sveže, da je gledalcu prijetnije za poslušati, tako da. Ok, šteka mi nekdaj tudi, da vsebinsko reče, sorry, se vem, da je bilo ful smešno, sem ne bi tega rad povedal ja. S celomu internetu ja. In dejansko. Je že bilo. Ok, kaj boš zdaj povedal, kaj ne se. Ne vem, kaj je bilo, ma vem, da sem rezal že kaj vrno, tako da. Vsebinsko, dobro. In kakšne ambicije imaš pri podcastu ali je to samo tako, ok, hobi, družimo se s frendi? Ja, pri podcastu je, da zdaj lahko vsaj iz tega malo služimo. Dejansko? Da, ja. Na kakšen način? Ja, sponzori. Aha, ok. Ja, ker YouTube plača tipo nič. Ja, nič, mislim, ja. Zelo malo. No. Da postanemo uradno res prvi, ja. Tako da... Brez zamere. Nema, se mi dva nima ambicij, tako da ti kar... No, no. Ampak ja, no pač to, da res zalaufamo in da pokažemo, da pizda se dano. I če s femiče. Jaz sem ponosno na njih, kaj ma, je? Veš, pač, tako bom rekel... Ne mi zamirit, samo... Ne, jaz bi z vami rastu, ne, ja. Da smo vsi na prvem. Selaković vam povedal, njega bi prehitil. Stari, ej, včeraj bi ga, rače bi ga lahko. Pač, cilj nam je njega prehititi. Vaš će pač na poti moramo dobro. Vas imamo še vedno radi. Pač, ne bomo bili uno, smo prehiteli Femiče, ko šmona. Pač, Selaković bomo bili, kje si Selaković, kaj ti? Ampak Femiče bomo bili, tako bomo držali prvo mesto. No, sem ta prvo mesto na unmo, kaj je že... Apple Podcast. Ja. Je, kaj je že fora? Ja, oni gledajo trend, ne dejansko absolutnih številk. No, sej. Ja. Ampak veš kaj, jaz bolj tako gledam v... Na ulici čuješ prepoznavnost, kdo ve, kdo reče, da je dobro in ja, bolj tako, no, tako da. Ma dobro, si, veš kaj, fajn je, da imaš nek drugi, po mojem, ker podcast, sam podcast, ok, če se da to zmonetizira, da imaš se sponsorstva in da to nek resen cash, mi dva so ugotovila, da je to ful fajn, ne vem, recimo, imamo fantošino predstavo, pa veš, folk nas lepo sluša, preče imajo predstavo, gremo jih pogledati. Sej to, sej to, to. Je ta nek, bi rekel, stranski učinek. Veš kaj, reklamo sam sebi, vsak ja. Teden. Ja. Ok, pri filmarjih je največji problem monetizacija filma, ne, po drugi strani, ker film v Sloveniji saj ta umetniški ni profitabilen, zdaj pa te neke bangeri, kot je Prehoster, pa to generira kar dobro denar, ampak kdo ga pol dobi, to je spet stvar dogovorov in pogodb. Razmišljaš tudi o ekonomskem plati tudi, filma? Tudi. In? Naprimer, Babica gre na jug, rekel režiser, si misliš, ne vem, ko nadiš en tak ikoničen film, v Hollywoodu se upokojiš. Tle v Sloveniji rekel, ne vem, jaz sem si mogoče kupil novo avto. Mi še to srednjega razreda. In to je malo žalostno pri nas, ampak smo, ker smo. Film se ne plača, zato moraš najti druge špure, zato je zdaj malo furan TikTok, malo člani, če lahko mogoče kaj naredim, pa tu potem več to kakšno reklamco, s kakšnim Italijanom, če lahko kaj, tako da zdaj zaenkrat še provam lovke dati povsod, da imam inkom za reč vse nekje malo tako. Razpršen. Tako. I jaz sem to gotovo, vidim te, kako razmišljaš, ampak jaz sem gotovo, da je najboljše se odločiti za eno, dve in niti bolj olin, kot biti na šestih, sedmih. Pa na vse staviti. To mi je... Ne govorimo o ženskah. Fak, Bergant. To si tudi probal? Ne. No. To me isto rezali. Ne, ful se me drži neka fama, da sem prvi sveder Ljubljane, ne pa... Ne, definitivno se ti ne drži fama, da si prvi sveder Ljubljane, ampak da si pač ena štemrca, nasploh. Ko bi bilo... Pol res, ne, no, yeah. Jaz te pogledam, stari, s temi brkami, to trebujem rekel, pač ga pogledaš, ja, rečeš, to, ta fuka, yeah. Pa sorry, exactly. Ta fuka, pač. Tako, ne, si ne, pač ni da... On zgleda, kot da dela sladoled, ne da ga sam prodaja, ampak to je ta šarm, stari, on je, veš, ili kavica zjutraj, kaj ti piješ, jaz vidi, sem že zajeba, ampak, pač, kavica zjutraj, trenirka, veš, in se ti zasmil. Če boš držal ta imič, vidiš, meni je cilj, da se ful hitro pokojim s filmom, nočem jaz yeah. Delati, ko ne vem, Spielberg v 70-ih, ne hvala. Res ne? Ne. Hočem na stara leta odpred solidarne po celem svetu in bom rabil pač ljudi, tako da. Ej, z veseljem bom to delal in rad bi bil zadolžen samo za eno kus, ampak za vse solidarne. Okay. Se pravi, to je moj kus in jaz ga štimam. Komak, zakaj spet, Bergant, vem, kaj si pomislil. Prekleta baraba ena. Drek, papič. Okus, ki ga ne boste pozabili. Gosta imamo, ne vem, če več bi rad izvedel iz njegovega življenja. Ne bi bil planica, ampak plenica. Ja.
in ti gor na škatli v plenici, ki ste člani. Ne, ne, plenica in en fancy rekelc. En fancy rekelc, ja. In kje ste člani, da še nadaljamo. Ti bo. Ja, hvala, Matej, da mi boš pomagal na tej poti do San. Plenica, glavnem, sorry. No, tako, zdaj bom rekel, da bo Bergantu všeč, če boste prišla kdaj k meni, ste moji člani, boste lizala za ston. Veš, tako se to prodaje. Zato imajo oni sponzori, mi da ne, ne. Boma prša, sem se mrme, zdaj, kdaj vi to snemate, ponovati, kadarkoli nekdo on, pride. Nimaš, nimate gostov članih, ne? Ja, imamo. Imate? Ja. In zakaj ne snišiš še po abu? Ne, jaz, dobro, ok, vi dva, Bučko, taj sem zdaj prav zašlo ledarno. Ja, se mi moram zdaj to na robe razumijem. Ja, tako bi šlo že za članom. Ampak jaz sem se zdaj na to ja, okay, na hakl. Ste vabljeni, to sem rekel. Pač, yeah. Pridite, ko imate cajt, vi ste uni, ki imate karijero, ne mi, tako da... Se pravi, se ne vidimo, ne? Bom, ale, jaz sem, bom, ko bom na Primorskem, bom poklical pol ure. Mislim, jaz bi rad imel oba dva, no, naenkrat. Naenkrat? Naenkrat. Ja. Sranje. Wow. Ja. Mislim, meni je ful boš, če on sam, zato, ker lahko pol, lih včeraj sem ti to naredil, če se videl, kaj te ljudje začnejo šimfati. Sem jaz začel šimpati zdrav. Ha, šupak. Kaj si bil na, kaj že tole, metropolita neka. Tako, niso smešni ti komiki, imate prav, ki je šnaufen cigar, ko ga rabite. In se ne začel komentirati. In mi je to nekaj najboljšega ratalo, da te lahko zagovarjam, no tudi, ko nismo skupaj. Kaj si imel ti z Metropolitanom? To je podcast isto, ne? Sem bil gost. Knjigo je izdal. A ja, jo, jo, točno. Čujem, tip, mam, tip zadnji, autor. Ja. Autor. Včasih pa auto, odvisno od psihičnega stanja. kako je to zdaj, da si pač autor? kaj te, dej se bomo po tem to pogovarjali, pojdimo nazaj, nazaj na te. Dobro, te bom to vprašal na našem. Ja, evo, to naredimo na tvojem. Dobro, zdaj, očitno to moje vprašanje o fokusu je šlo po gobe, ne? Hvala, Gašperju. ok, smo pa še vedno pri ekonomiji. Se pravi, kot filmar že veš, da si boš lahko kupil en avto srednjega razreda. Nekaj več, si želiš kaj več, si zelo ambiciozen, to si povedal. Ja, meni je cilj pač podrsati kartico in ne gledati na račun, ne enkrat v življenju. Ja, to še vedno počneš. Zaenkrat ne, zaenkrat pazim in jem na študentske bone. No super, ne, ker jaz recimo sploh nisem povlekel kartice, ker sem vedel, da je brez veze. Tako da si že tam, da je lahko sploh povlečeš, to je tudi v redu, ne? ne zdaj smo bolj, da jo prisloniš. Ja, tako, tako. Brez pina, še vedno. Tako. Ma kaj je to fora? Enkrat imaš tipo za 3 evre moraš dati pin, enkrat za 100 evrov ga ne rabiš dati pina. Ti bom povedal. Ti problemi, mater. Ne, ti bom povedal, mislim, da je omejeno na 6 tepov na dan. Mm. In ko narediš sedmič, zahteva pin, da nekdo... Da ti ne ukrade, kdo. Ja. Zato, ker jaz sem slišal, da je na tipu 25 omejeno bilo. Omejeno je na 30, to na 50 evre. Celo, ja, 50 ampak, evrov. Ampak je tudi na količino. Na količino tepov. Ja, kolikrat na dan kupuje. Reče 6, ker pol sedmič te bo vprašalo zaradi varnosti. Ja. Toliko, da... Okay. Če ti kdo hoče, ti v njih 3 evre ukrasti. tako, to, ja. Tako, evo. Pa je razblinjena ta misterioznost glede pina za majhne zneske. Tako. Se mislim, zdaj tudi, ko plačuješ na banki, mislim, na spletni banki, čas te vpraša, za 2,32 € mrš kodo dati, pa ti pošlje na telefon, čas pa plačeš... Kaj ti kupuješ na spletni banki? Ja. Na spletni mislim, za 2 ne, ne, da imaš za prispevke, ampak pa plačeš davk, pa je velika cifra, recimo, pa je tako gre čez, kada ni neč. Torej, zdaj si hotel povedal, da... Da ful dobro služi, ja. Ne, in da daje prispevke tem manj revnim, on ne, prispevke... In daje prispevke... Vidite, da nima SP, še ja. Prispevke mrš... Vem. Ker če bi pa to bilo, da bi tuk mogel dati, da revnim na mesec, bi pa res hodil na okol bolj veselno. Zdaj ban se. Aha, dobro, sem že mislil, da te ne poznam več. Ne, moram povedati za vse gledalce, prej smo začeli snemati, bil tako pred studijem en brezdomec in Bergant mu je lepo kupil sendvič, dal kafe in tako dal še 10 evrov za potem. Dober človek. Ne smeja, da si brezdomen.
jaz ne delam dobro imič, ne, in ok. Dara, papič je moj ljubši. Mimo grede, moj kolega enkrat zaspal na preširce in je bil, pač pil je zvečer in zjutraj se je zbudil, je imel kozarce drbiško, ma ga je folk devo. Po noč. Lepo. Side business. Veš kaj, te gledam, ful si podoben Simonu Gregorčiču, ne vem, če te je kdo že do rekel. Ne, ta je prva. Tako da, koliko točno si star? 22, ne? 22. Okay. Kot Kosovel. Veš, da je umrl? Ne. Pri 22. Ampak imaš pa ta look tipičnega režiserja ali pa nekoga, ki ima couch casting. In kaj je to? Povedi? Te ukrogle špegle frizura, ki je tako narejta na stran, da si res naredil, ja, spremembo. Ne, ampak redko, kdaj vidiš še enega, ki je star 20, malo več, da ima to čupo, da imaš na vsake strani. Pa da ti dejansko paše, ne? Oh, hvala. Ja. No, to, jaz sem kot videl, mi paše malo daljši, ne vem, to moj lasi so rekli, gremo na stran, jaz sem rekel, pa dobro, vas bom imel na strani. Dokaj ne grije stran, je vse v redu. Tako. Ampak kaj imaš, si bil kdaj na kratke postrižen? Ja. Imaš kakve slike s sabo? Imam v jakni, vam lahko pokažem na dijaški, imam sliko. Okay. Vam bom pokazal. Mi je pa zanimivo, da si za denarnico tako naredil. Ja. Ej, tle nosiš? Ja. Od sprede? Ja, mislim, ali tle, ali pač zdaj po zimi v jakni. Prosim, ne me oropat. Vsem si povedal, da si brez gnarja. No, ja imam tako kakšne cool slikče, ali kaj v denarnici pa, ja. Kot kaj? Vizitke, pa. Ej, jaz sem čer enega Evropa. Fucking vizitke, stari moj. Noč kešam, pa kjere fotke. Ampak kjere kontakte sem pa dobil, okay. Stari. Legit, jaz pač nočem da me Evropa, ker sem našel eno ful dobro malo denarnico in nikjer druge nisem mogel najti in pač bi mi bilo škoda in mi mogel iti pač ono, fuck je, našel peto denarnico. Tako da že, če me Evropa ste... Se te že kdaj Evropa, ali? Ne. Ker je res beden feeling. K tebe so? Ja. Ali pa saj probali. Ne, sem imel... Ne, sem imel, telefon sem. Ja, Berganta so včeraj na pumpi v Ropoli in je šel nazaj in je rekel, dejte mi ta denar in sem mu dal ta denar in pol na poti domov je gotovo, da v bistvu ne, sem se nekaj zakalkuliral in je šel nazaj vrn ta denar. Kaj povej? Ja, jaz sem pa, toliko sem bil sfukan včeraj, da sem šel na pumpo ben skupo in sem dal 50 plus 20, ne, ki je bilo nekaj, ne vem, 55, koliko, in sem, ne vem, zakaj v glavi imel, da sem 80 dal in sem šel nazaj not, sem rekel, stari, ti smo premalo dal. Če, ktorji ti si plačil 70? Ja, plačil ja. 70, toliko je on rekel, ja, ja, da sem dal. In sem rekel, ne, nisem stari, jaz sem več dal. In rekel, lahko gre na kamere pogledati. Sem rekel, lahko gre na kamere pogledati, ne. In on tako, na, tle imaš, me fukne 10 evrov. In če, fora je bila, da je... Če bi on, malo je bil model, tako imel je slab dan in po moje sem rešil na kurac in sam dal tekle. Pa jaz tako, ne, se lahko da jutro, pa ti, ko te šteli ono blagajne zvečer, yeah. Lej, če si narobim, jaz jutro prši, ne, tle imaš, veš ne bil, on je bil tukaj slabe volje, da sem bil tak, ta me je zih kurba hotel v Evropo, da ne. In grem, in me da 10 evrov in se furam in sem že skoraj doma in gotovim, čak, jaz sem do 17, srajne. In sem se pač nazaj obrnil in me pelil, sem rekel, prav sem imel, sorry, lega, res. In kaj rekel? Sem videl, ne. Tak je bil. Fak, ne vem, meni bi bilo sram, jaz bi samo plačal iz 10 evrov več. Ne, pač to pa od njega gre. Od njegove plače, on mora to pokriti. Nisem ta model. To ni Gašper Bergant, tako da po mojem tipu ne deskom. Če je bilo 10 evrov, mu ne greš fakat za 10 evrov, ali šu. Da je bilo, da bi ti pozabil dati 50, ajde, mu greš. To je vse jedan stari. Iz Gornje Savinčan. 10 evrov, 10 evrov. Mi primorci za 10 evrov se ne bunimo. Pa je star, nima srca. Mi smo več konkalna, ala, daj. Ma ne bih mogel zaprav, da vedel, zdaj bo njemu od 4, da jaz tle burek jem. Pa ja, sej to, mi pravimo pred tem. A ja, pred tem. Ne bi šel niti fakat za 10 evrov. A ja, valj da greš za 10 evrov. Ala, daj. Če si bil že po sebi, če si bil v avtu in... Nisem bil še v avtu. Zun je bil kolebo, jaz sem ga še nagovaril. Pedi, pedi. Kaj ne, meni vse, da sem ga poznam, vem, da ga je zdi, pa bi tako, ne vem, se kveš, da si jezen, pej, no, da se je tvoj denar, pač, yeah. Pej se zmeni. Mimo grede, on nima šajben briser na avtu, ki je bil na pumpi predrag šajben briser za ne, ni bilo, ni bilo, tudi sem šel pol še na enega, yeah. In ni bilo mojega modela, sem že kupil. Kaj je to? Šajben briser, brisavc. Brisavc za šipaj. Kaj je bote brisavc? A ja, ma oprosti, gospod Primorec, ki nismo vedeli, da ne, brisavc ne mu ga je utrgalo, oziroma ga zlomo, kako ti ga je utrgalo? Kaj si delal na avto? Kaj pa reč deživalo, pa... Je, sneg mi ga je zvil in potem sem šel in sem ga te popravil in sem ga odlomil. Aha. Ampak ja, zdaj imam eno cunjo.
Cune smo dali gor, ja. Da ne drsa železo. Da izgleda, kaj da je ena mehna roka, tak brišeš, brišeš šajbe. Tak. Pa dejansko to je še boljško brisalci, ti pol še lepo posuši malo. Ja, veš, kaj sem brisalci je toliko dolg, krpica je toliko. To je pa dobro daš dolgo krpo. Na moji strani je pravi brisalc, to briše za unga zran. Pa to je to. Zran me ne briga. Mogo biti prav uno, a veš, za petleh brisa tu na ta, ta velika pa se krda. Ja, to bom naredil. Jaz sem lani, star, ej, se zdaj spet, sem prišel v Ljubljano in tle so tako umazane ceste, umazan sneg, umazana voda in potem imaš ti umazano šipo. Lani sem se vozil... in letne gume. Tako. Lani sem se vozil, tle nekje sem bil v Ljubljani in sem pozabil iti na pumpo. Ali dat ne, benzin noter. Ne, pozabil sem dati uno za šipe čistiti. Aha, yeah. In se pa mi je ful modilo. Da tako pokaže, jaz sam to. Ful ja, vozi. Za nipli, ne, Vitrex, ja, ok. In... Ali celo sem bil neki vasici, v glavnem nisem imel cajta, da se ustavim. Sem se ustavil nekje na robu, vzel kepo snega, zbrisal malo. Bravo, in potem si še po brisalcih tako zdrobil sneg, da ko bom drugič rabil, brisalci mi snega malo. Ja. In je delovalo. Je delovalo? Delovalo. Vidiš? Ja. To si prav za njega povedal, ker on je zgorje Savinčan, ker mu pomeni ful tudi 10 evrov, kot si videl, bo zdaj tudi dal manj za Vitrex. No, ko prijem na stand-up, bom prispeval malo več, ki vem, da ste prispevki pa. In bom napisal še to je izključno za Berganta. Napiš za spolne usluge. To je, kaj je to govoril? Stare, da je nek model, kadarkoli sta imela, kakaj računama je do te mere pisal, veš, kaj ti lahko na račun napišeš karkoli. Ja, jaz sem ti to povedal. A ti? Ja, en friend prije z Nemčije in ima sam kartico in pol me vedno praša, da mi daš gotovino, kaj v Sloveniji ful, ni bilo še teh kav, nisi plačal zdaj ni panike. Yeah. In sem mu dal vedno gotovino in mi on vedno nakazal, bolj, ko je prišel domov isti znesek. In je napisal vračilo, na meni je napisal seks. In potem še oklepaj je napisal, res dobro. Ej, vsaj to, vsaj to. Ne, sem rekel model, se vem, ful je smešno, sam dejansko lahko imam težave zaradi tega. To je prostitucija na črno, mislim, ni... ni kaj, mi se ni več na črno. Mislim, da si dal račun? Ja, ja nisem dal račun. Oporabi sam, razum. Ja. Ja. Napiši račun. Matej Rimarič. To je bilo res smešno, da bi dobil inšpekcij. Na podlagi računa zgleda, da se res korba. Ja, sej to, to in kaj jaz... Ja, ne, nisem, ja, piše. Piše. Ja, sam, da, gospod se... Lahko pa ti je naredil uslugo, če bi prišla inšpekcija, bi rekel, kaj je to usluge, ampak bo šlo skozi, ker piše oklepaj, da je bilo dobro. Aha. Še lahko zdaj mi dva, ki je... Kaj je prša, nisem prav slišal. Če prišla inšpekcija, ne? Kako in? Če prišla inšpekcija, kaj... Če kaj rekel? Kaj? Kaj si rekel? Če prišla inšpekcija. Hvala. Matej Rimanič, bil si gost v Femičih. Ja, ja. Ja, to je to. Ok, hvala, ki ste imeli. Vabljeni tudi vi k nam. Bi še kaj povedal? Ja, ne vem, vas kaj zanima. Ne vem, kakšna rima ali pa povabi goste oziroma naše gledalce, da gledajo še vas. Gledalci, gledajte člane. Tudi dober podcast na sceni, če ima kdo preveč znarja, investitori za film. Nič, fant je, lepo je bilo. Upam, da je bilo vam lepo z mano. Kam te lahko nakaži z investiciji? Na TRR. Na men seks v klepaju res dober. Tako, vse, vsaj sneman. To, vsaj to. No, viš, le greš še malo skozi. O, še to, bi kdaj snemali porničevi dva. Ja, ja, smo imeli cele debate z Bračiče v tem, jaz sem, če si za to, pa jaz investiram. Če si za to, da naredimo en slovenski film, Pornič, kjer so dobre igravke. Okay. Pa slabi igravci. Pa slabi, vse veš, kaj je razlika med dobrimi igravci, pa slabimi, vse ste povedali za mene. Dobre igravci gleda mimo kamere, porno igravci gleda direkt noter, ne? V kamero ali... V kamere, direkt, stari, narabiš ga zoomirati, ki je vedno bliže. Ne, jaz sem rekel, da enkrat enega bi posnel, tako da... Jaz bi posnel, jaz ti napišem cel scenarij, jaz bi red posnel slovenski smešen pornič. Ok, tvoje porno ime? Ne, ne bom jaz noter, fuko. Jaz bi sam napisal, rabim nekoga, ki ima res lepe tič. Mislim, ne moram vam imeti v svojih no, tiče. No, probam notar, jaz nekaj. Pač. Ti bi, ti, dejansko, če bi ono, to bi se prodalo. Ja, sem, bi se sam enkrat gledal. Rabiš, da ljudje... Večkrat pridejo. Tako. Čau, čau. Čau, okay. Čau. Aj, papi. Femiči, barara. Si bibli, barara. Femiči, dejmo jim.
znat, preden bojo pozabljeni.